pestro in zanimivo. Predano, strokovno. Čudovita pustolovščina. Poleg tega, da so mi dali krila na Cmepiusu za svojo strokovnostjo in profesionalnostjo, so mi takrat dali tudi korenine. Takrat sem bila toliko prepričana, da vsak človek mora dobiti eno izkušnjo, kratko, dolgotrajno, z bivanjem v tujini, da sem to čutila kot eno poslanstvo. V začetku sodelovanja, to je bilo leta 1999 oziroma jaz osebno leta 2000, smo 18 študentov poslali v tujino in 78 je prišlo k nam. To so bile minimalne številke. Ko je Cmepius začel s svojim delovanjem leta 2003, je v bistvu bilo mednarodno sodelovanje na tako, bom rekel, bolj butičen mehanizem. Ko sem se zaposlila, sem bila v bistvu 13. Tako da smo bili v začetku majhen kolektiv. Najbolj je bilo zanimivo, ko smo imeli razpise, ko so prihajale prijavnice. To so jih poštarji nosili v žakljih. Res, to so prinesli do 4 une ta velike žaklje in so jih stresali v pisarni. Jaz sem takrat mlada, nadobudna, sem rešila sveta. Krati je bilo pa tudi sporočilo, niti treba rešiti svet, treba je dodati samo en mozaik v tem velikem mozaiku, en košček. Skratka, rešujemo en problem po en, enega človeka po enega in to mi je zelo pomagalo v bistvu potem tudi na nadaljni poti. Učinke mednarodnega sodelovanja so predvsem na dveh nivojih. Zdaj v bistvu za nekega učitelja, nekega strokovnega delavca, to predvsem pomeni, da lahko odide v tujino po neko novo znanje, se nekako dodatno sposobi, hkrat pa tudi naše znanje ponudimo drugim v bistvu učiteljem, strokovnim delavcem iz drugih držav in tudi tukaj marsikomu skozi mednarodno prizmo nekako ugotovi, da tudi pri nas veliko vemo, veliko znamo, veliko imamo za pokazati. Na nivoju učečih se po veliko krat mednarodno sodelovanje prinese neko obliko samozavedanja, neko lastno spoznavanje, v bistvu lastno umeščanje in sploh tistim iz morebiti šibkejših okolij veliko krat to predstavlja neko možnost, da sploh odide v tujino, da se znajde v enem okolju, ki ni stigmatizirano. Mogoče včasih smo to smatrali, kot bom rekla, stranske učinke, ampak zdaj prepoznamo, da so to praktično ključni. Ker v bistvu na podlagi te osebne rasti ali pa strokovne rasti nekako potem tudi lahko krepimo vse ostale elemente, ki jih nekako mednarodno sodelovanje prinaša. Največje zadovoljstvo je, ko se vrnejo še posebej dijaki z mobilnosti. Njihovo zadovoljstvo, te iskrice v očeh, ko se vrnejo, odtehtajo vse vloženo delo, vso dokumentacijo, v stres, ki je seveda posledično s tem povezan. Ko namreč gremo nekam v tujino, to pomeni, da stopimo iz svojega domačega okolja, iz svojega, kako se temu reče v slovenščini, comfort zone. Nekako postanemo tujci v enem okolju, kjer potem ugotovimo, da svet ni sovražen, da so povsod na svetu prijazni ljudje, da vsi tabuji, ki smo jih nekako pridobili tekom razvoja, da ponavadi ne držijo. No? In da je svet res širok, bogat in prijazen. Celotno univerzo odvedno gradili na internacionalizaciji, na povezovanju v okviru Erasmus projekta. Tako da si univerze brez Erasmus projekta praktično ne predstavljamo. Tako kot imamo prijatelja v zasebnem življenju, tako jaz v poslovnem vidim Cmepius. Prijateljstvo. Preprosto. Ne? Ko srečaš ljudi, ki vsi gledajo naprej pozitivno, imajo iste cilje in razumijo odnose, je zelo lahko delati in zelo prijetno delati.
vemo, da so oni tisto sidro, ki nas drži pri miru razburkanem morju ali pa skala, na katero lahko stopimo, kadar res postane hudo. CMEPIUS je institucija, za katero lahko rečem, da nikoli ne pozabi na svoje poslanstvo. Nikoli nas ne vidim, ne zdaj, tudi ne tudi v prihodnosti, kot nekdo, ki mu je namen samo porabiti sredstva za to, da so, ampak dejansko, da jih dobijo tisti, ki je za njih to nekako najbolj pomembno, ki znajo iz tega narediti največje učinke. Pri meni všeč je, da smo bolj ciljno usmerjeni, da vemo, kam gremo, da tudi naši zaposleni vejo, kaj se od njih pričakuje. Najbolj me motivira ta velika slika oziroma prispevek k vzgojno-izobraževalnemu prostoru. Da lahko nekaj izboljšaš, spremeniš in se potem to dejansko pozna ne samo na ravni Slovenije, ampak mednarodno. Verjamemo v naše poslanstvo, da delamo dobro, pa da je to iskreno. Ne? Tisto, kar napišemo, tudi živimo. Pravi ljudje na pravem mestu z ogromnim srcem. CMEPIUS!